Felipta. Učinek podnebnih sprememb v obliki ekstremnih vremenskih katastrof smo to poletje zelo nazorno občutili in skoraj povsod po svetu njihova frekvenca, naj gre za poplave, orkane, suše, požare ali vročinske rekorde, naglo narašča. A zelo verjetno je, da smo šele pri uvodnih dejanjih mnogo bolj brutalne podnebne predstave v bližnji prihodnosti. Pomemben del odgovorov, zakaj je temu tako, se skriva v oceanih. Ti so v preteklosti absorbirali večji del presežne toplote in znaten del naših izpustov ogljikovega dioksida in se pri tem tudi občutno segreli. S tem in ob vse hitrejšem taljenju ledu na polih pa se spreminja tudi njihova dinamika z daljnosežnimi posledicami za ves svet. V današnji Intelekti se bomo posvetili nekaterim vidikom kompleksnega dogajanja v svetovnih morjih in oceanih. Na naše kraje najbolj neposredno vplivata vse toplejša Severni Atlantik in Sredozemsko morje. Še hitreje in po aktualnih opozorilih znanstvenikov še bolj alarmantnimi posledicami za svet se segreva Južni ocean, ki obdaja Antarktiko in vse hitreje načenja tankašnji ledeni oklep. Za piko na i pa je po 7 letih znova sezona močnega El Niño, cikličnega pojava v Tihem oceanu, ki značilno požene temperature ozračja navzgor ter temeljito preobrne in zaostri vremenske vzorce marsikod po svetu. Kaj torej napoveduje aktualno dogajanje v oceanih in v kako neznane vode glede prihodnje podnebne dinamike pravzaprav plujemo, bosta pomagala osvetliti moja današnja gostja. V studiu z menoj sta klimatolog Gregor Vrtačnik z Agencije Republike Slovenije za okolje in oceanograf dr. Matjaž Ličer, prav tako z ARSO in z Morske biološke postaje Nacionalnega inštituta za biologijo. Obema lep pozdrav v studiu, dobrodošla v Intelekti. Pozdravljeni, lep pozdrav. Najprej aktualno vprašanje, kakšna je korelacija, če je, med segrevanjem oceanov, aktualnim dogajanjem v oceanih, o katerem bomo danes govorili, in letošnjimi neurji in poplavami pri nas. Gregor Vrtačnik. Ja, če se osredotočimo na Evropo, smo imeli precej nenavadno dogajanje že spomladi na Severnem Atlantiku, ki je bilo nenavadno toplo za ta del leta. Potem pa je julija nastopil zelo dolg vročinski val v Južni Evropi in v tistem lepem sončnem in zelo vročem vremenu se je močno segrelo tudi Sredozemsko morje. No in to Sredozemsko morje, to zelo toplo Sredozemsko morje je verjetno potem prispevalo k še hujšim poplavam v Sloveniji, ki so bile v začetku avgusta, kot bi bile, če bi bilo morje normalno toplo, in pa hkrati verjetno tudi k večji količini padavin v začetku septembra v Grčiji. Se vemo, pred nekaj dnevi so Grčijo prizadele še hujše poplave, kot so Slovenijo v začetku avgusta. Skratka, med toplim morjem, celo vročinskimi valovi v morju in vremenom pri nas, pa katastrofalnim vremenom, je neposredna pravzaprav nekakšna povezava, Matjaž Ličer? Ja, povezava je dokaj neposredna. Če imate vročinski val v Sredozemlju, pomeni, da se atmosfera nad morjem ravno tako segreje oziroma je više temperature kot običajno, kar pomeni, da lahko sprejme več zračne vlage, ki je potem na voljo tudi za padavinske dogodke, kakršnemu smo bili priča v Sloveniji. Segrelo pa se je tudi samo morje posledično. Kako je z vplivom? Ja, seveda, kot je omenil Gregor, je bil v zahodnem Sredozemlju, zlasti tisto, kar je bilo relevantno morda za naše kraje, recimo morje nekje med Barcelono pa Genovo, Ligursko morje, je bilo izrazito toplo in celotno Sredozemlje je bilo izpostavljeno zelo močnemu morskemu vročinskemu valu, ki je ostrajal kar nekaj časa. Zdi pa se, da so se potem ti dogodki zgodili nekako, se pravi, konkretni vremenski ekstremi, ki smo jim bili priča tudi pri nas, nekako na robu tega sredozemskega bazena, če tako rečem, skratka pri Alpah na meji pravzaprav verjetno s kakšnim dogajanjem, z masami, ki prihajajo z severa.
Sveda bo Gregor razložil bolj to dinamiko, ampak kar se tiče vročinskega vala, je bil pretežen del Sredozemlja anomalno topu. Ja, seveda je znano v Sloveniji in pa tudi drugod po južni strani Alp pa Dinarskem gorstvu, da so situacije, vremenske situacije, ko pihajo močni južni ali pa jugozahodni vetrovi v višinah, najbolj ugodne za obilne padavine, se takrat dobimo zračno maso iznad Sredozemlja ali pa toplejška dela Severnega Atlantika. No in tokrat, tako v začetku avgusta kot v začetku septembra, ko so bile najhujše poplave, je zračna masa res prihajala iznad Sredozemlja in to nadpovprečno topla in pa tudi vlažna zračna masa je povzročila seveda te ekstremne padavine. Imeli smo nesrečen splet tega vremenskega dogajanja, splošne vremenske slike nad Evropo, se pravi, da smo imeli zelo močne višinske vetrove v začetku avgusta in pa hkrati tudi izredno toplo Sredozemsko morje in to dvoje skupaj je pripeljalo do teh katastrofalnih poplav. Jaz bi morda bi dodal še to, ne, da klimatologi pa oziroma geoznanstveniki zelo pogosto opozarjamo na to, da več toplote v oceanih pomeni hujša neurja, ampak se mi zdi, da je morda to vsem dokaj abstraktno za širšo javnost, ampak tukaj imamo nek primer, kjer je zelo prezentno, kaj s tem mislimo. Na kakšen način, kakšen je ta mehanizem, ne? Več zračne vlage zaradi više temperature zraka je povezano s tem, koliko je morje toplo in vidimo, koliko katastrofalne so lahko posledice, če pride res do sovpadanja večjih okoliščin. Skratka, tu imamo nek zelo nazoren primer, ampak skušajmo si pogledati tudi širšo sliko. Oceani so se nekako od začetka torej industrijske revolucije že temeljito segreli, približno za stopinjo, to se morda ne zdi tako zelo veliko, ampak kaj to pravzaprav v praksi pomeni, koliko energije je potrebno, da se oceani, vsa ta masa vode segreje za eno stopinjo in kaj potem ta razlika stopinje pomeni, ko govorimo torej tudi o bolj konkretnih dogodkih. Matjaž Ličer? Če me sprašujete konkretno po energiji, vam lahko dam številko, ampak ne bo nikomu vključno z mano nič pomenila. To so nepredstavljivo velike količine energije. Skratka, 100×10^21 džulov. Ampak kar je treba imeti v mislih je to, da ima 10 metrov oceana, zgornjih 10 metrov oceana, ima enako toplotno kapaciteto, se pravi lahko shrani enako količino toplote kot celotna atmosfera, oziroma drugače rečeno, če hočemo za eno stopinjo segreti samo zgornjih 10 metrov oceana, porabimo enako količino energije, kot če bi segreli kompletno atmosfero, od tal do vesolja, tako rekoč. Ne? Tako da ena stopinja akumulacije te toplote pomeni izjemno veliko akumulacijo, ki bo imela tudi zelo nek trajen učinek, a ne, to toploto imamo zdaj shranjeno in oceani bo na nek način deloval kot neka termoakumulacijska peč v prihodnosti. A ne. Ne glede na to, kaj bomo mi naredili v prihodnosti z emisijami, imamo pač to energijo zdaj shranjeno v oceanih in to bo pač povzročalo neke efekte v planetarnem sistemu. So pa oceani nam temeljito pomagali tudi pri prav teh omenjenih emisijah toplogrednih plinov. Absorbirali so jih zelo veliko, zdaj pa se menda ta moč absorbiranja zmanjšuje. Skratka, več dela bomo morali pravzaprav opraviti sami kot v preteklosti. Ja, doslej so oceani absorbirali približno 90% te presežne toplote zaradi toplogrednih izpustov, pa nekje tretjino ogljikovega dioksida. S tem, da sposobnost absorpcije ogljikovega dioksida v oceanih je povezana tudi s temperaturo in ko temperatura raste, ta sposobnost pada. Skratka, morje postaja manj učinkovit ponor ogljikovega dioksida. To je povezan tako z fizikalno naravo teh procesov, kot tudi z nekim zelo zanimivim biološkim vidikom, namreč ko CO2 vstop v recimo zgornje plasti oceana, se potem veliko tega ogljika fiksira v morskih organizmih, v zooplanktonu, fitoplanktonu in tako naprej. In ko te organizmi umirajo, potem tonejo na morsko dno in to pomeni, da odpeljajo sabo tudi ves fiksiran ogljik. A ne? Tako da brez te tako imenovane biološke oglične črpalke bi imeli danes bistveno višjo številko teh parts per milijon, ne, se pravi, koliko imamo, kakšno koncentracijo CO2 imamo v atmosferi. Ne. En zelo znaten del tudi ta biološka oglična črpalka prispeva. In višje temperature zmotijo tudi te procese. Ne.
Zdi se, da tukaj se upada res zelo veliko dejavnikov, ki jih ponavadi nimamo pred očmi, ko govorimo zgolj o pač povečevanju oziroma nujnemu zmanjševanju izpustov in vplivu tega na segrevanje planeta in vse posledice. Kako pravzaprav to segrevanje oceanov zdaj vpliva tudi na prenos te temperature po planetu? Ne? Kako se potencialno spreminja ali pa postaja bolj nepredvidljiv sam vzorec, kako potujejo mase tople in hladne vode po planetu? Ja, skratka, oceanski, veliki oceanski tokovi so nekaj tazga kot centralna kurjava, ne, našega planeta. Ne. Dobimo močno absorpcijo toplote v ekvatorialnih predeljih, potem so pa te tokovi tipično tečejo od nižjih do višjih geografskih širin, ne, in na ta način transportirajo toploto po celem planetu, ne, Kurošijo, Zalivski tok in tako naprej. Ne. Zdaj, na kakšen način se te ogromni tokovi spreminjajo, je zaenkrat težko reči, zato ker tok veliki sistemi imajo zelo dolge karakteristične čase in mi enostavno nimamo opazovan, da bi lahko recimo opazovali nekaj ciklov, recimo Zalivskega toka ali pa Kurošija ali pa podobnih tokov. Ampak kaže se pa seveda, da vsaj en segment tega globalnega ali pa recimo atlantskega cirkulacijskega sistema, kamu rečemo atlantska meridionalna cirkulacija, slabi. Slabi zaradi segrevanja planeta in sicer, ne vem, če nekako malo bolj precizno opredelim, kaj točno slabi. A ne? Ko se tali Grenlandija, dobimo mi v subpolarni Atlantik velik sveže hladne vode, in ta pritok, recimo sladke vode iz Grenlandije, pomeni, da imamo mi kar naenkrat v subpolarnem Atlantiku neko vodo, ki ni gosta, ki je dokaj sveža, je sicer hladna, ampak ni slana. Zdaj, kar se pa sicer dogaja z atlantsko meridionalno cirkulacijo, je pa to, da Zalivski tok pride do tja in potem se tam te slane vodne mase ohladijo in potonejo na dno in potem potujejo ob atlantskem dnu nazaj na jug. In ta vertikalni del je zdaj zaradi te sladke vode tam v bistvu blokiran, zato ker je gostota tok padla, da enostavno nimamo formacije goste vode tako učinkovite kot prej. Tako da, če sam povzamem, atlantsko cirkulacijo recimo v Severnem Atlantiku določata dva faktorja. Eno so vetrovi, in ta zato vetrovno gnan prispevek, ne, težko rečemo, kaj se bo zgodil, oziroma vsaj jaz zdaj ta hip ne vem, če imamo zelo jasno sliko, medtem ko ta vertikalni del, kako ta voda v atlantski meridionalni cirkulaciji tone, ta del pa slabi. A ne. In to seveda je recimo eden od defektov, ki ga nekako vidimo. A ne. Je na dovolj kratki časovni skali. No, vsekakor enega od teh učinkov, ki jih vidimo, pač predstavlja tudi arktični led. Po meritvah je v 40 letih se obseg arktičnega ledu zmanjšal za približno 3 milijone kvadratnih kilometrov, ker je to si malo težko predstavljati, za kako veliko območje pravzaprav gre. Sem malo primerjala velikosti držav in to je približno toliko kot Indija. Kaj pravzaprav za naše podnebje, Gregor Vrtačnik, pomeni vsa ta izguba severne kape? Ja, morski led na Arktiki ima več funkcij za, recimo temu, planetarno zdravje. Verjetno najbolj očitna je ta, da ko imamo morski led na morju še v začetku poleta, ko je sončno sevanje najmočnejše, je to v resnici deluje kot nekakšen hladilnik, se pravi, preprečuje preveliko kopičenje toplote v morju. Se pa v zadnjih 10-20 letih dogaja, da se precejšen del tega ledu tudi v osrednjem delu Arktike skozi poletje, da se stali. Se pravi, da julija in avgusta kar obsežno območje Arktičnega oceana ostanejo brez ledu in seveda to povečuje absorpcijo toplote in ta, recimo, dodatna toplota, ki jo skladišči zgornji del oceana, se potem v jesenskih pa v zgodne zimskih mesecih sprošča nazaj v ozračje in zato se je podnebje tam že zelo močno spremenilo. Zlasti jeseni zaradi tega učinka nezamrznenega morja, ki potem segreje ozračje tudi za 10 ali pa več stopinj Celzija glede na pretekle razmere. To, kar je bilo recimo pred letom 2007, ko smo imeli prvič izredno globok minimum te površine morskega ledu na Arktiki. To je recimo to najbolj neposreden vpliv. Druga stvar je, hkrati s tem segrevanjem, tem pospešenim segrevanjem Arktike se spreminjajo
vetrovni vzorci tudi na zmernih geografskih širinah, kjer se spreminja temperaturni gradient oziroma razlika med območjem Arktike in pa zmernimi geografskimi širinami in to vpliva na splošno kroženje vetrov. Verjetno to upočasnjuje ta tako imenovani splošni zahodni tok v ozračju, kar pomeni, da povečuje verjetnost za vremenske situacije, ki dlje časa ostrajajo na istem mestu in povzročajo na nekem območju lahko dolg vročinski val, na sosednem območju recimo pa dolgotrajno deževje. To je bilo recimo zdaj v začetku septembra, ko smo imeli nad srednjo in pa zahodno Evropo območje visokega zračnega tlaka z vročinskim valom marsikje, medtem ko nad Španijo, Portugalsko in pa Grčijo je pa več dni ustrajalo slabo vreme, tudi z zelo obilnimi padavinami, no in takšni vzorci se vtegnejo z obsegrevanju Arktike pojavljati bolj pogosto. Je pa seveda, kot je Matjaž preomenil, gre za zelo kompleksne povezave z ostalimi deli podnebnega sistema in je zaenkrat težko napovedati, kako hitro in kako močno, mislim, kako močni bodo ti učinki. Potem imamo pa lahko še druge posledice tega izginjanja morskega ledu, no in recimo tudi pri severnoatlantski cirkulaciji ima svoj delež tudi to taljenje morskega ledu na Arktiki, namreč zaradi tega taljenja v poletnem času več sladke vode pride na območje severnega Atlantika in to v resnici zaustavlja to termohalino cirkulacijo, ta vertikalni del te cirkulacije, seveda je pa to gre pa tukaj za manjši vpliv, kot je recimo neposredno taljenje grenlandskega ledenega pokrova. No, in pa seveda so potem še drugi učinki, ki se pa kažejo tudi recimo v življenju na sami Arktiki. Jaz bi morda dodal samo še to, da to, kar so zdaj oba omenila, ne, to slabljenje meridionalne cirkulacije, bo najverjetneje povezano s tem, da bo v vzhodni obali ZDA gladina morja narasla, ker se bo enostavno bo prišlo do recimo oblika morske gladine bo pač poiskala novo ravnovesje glede na spremenjeno tokovanje in to bo tako, da se bo pač dvignila za lahko celo nekaj 10 cm ob vzhodni obali ZDA. Se pravi, dvig ne bo po vsej obli enak, kot bi si načeloma predstavljali? Lahko si predstavljate to tako, da imate recimo v grobem, malo karikiran, dve komponenti. A ne? Imate ta povprečen dvig, ki se bo pač dvignil po celotnem planetu, se bo ocean dvignil za neko povprečno vrednost. A ne? Od tega boste imeli pa potem neke določene anomalije, ki bojo povezane z atmosferskimi procesi, z visokim recimo zemljevidom pritiska, pa na morski strani z zemljevidom tokov. A ne? Morski tokovi rabijo za to, da tečejo naklon gladine, in zaradi tako tudi vplivajo seveda na obliko morske gladine v oceanih. Zdaj, ko smo ravno pri torej višini morske gladine, ne, zdi se, da v zadnjih letih veliko pozornosti in zaskrbljenosti tudi zbuja dogajanje na južnem delu našega planeta. Zdi se, da se voda v Južnem oceanu segreja še hitreje, spet eden teh učinkov, da vidimo hitrejše dogajanje, hitrejše dvigovanje na polih temperature in nekako naj bi bilo po nekaterih modelih segrevanje Južnega oceana dvakrat hitrejše od denimo dogajanja v Atlantiku. Zdaj za Južni ocean se nam nekako zdi, da je zelo daleč stran. Zakaj je dogajanje tam tako pomembno pravzaprav za klimo po svetu? Gregor Vrtačnik. Južni ocean s svojim sistemom morskih tokov in pa tudi tam imamo vertikalno cirkulacijo, vpliva na kroženje morske vode praktično po celem svetu. Namreč ob obali Antarktike nastaja tako imenovana antarktična globokomorska voda, tam se zaradi močnega ohlajanja voda toliko zgusti, hkrati pa imamo tudi nastajanje morskega ledu, pri čemer se iz morja izloča še bolj slana voda, ne, ko nastane sam morski led, no in ta povečana slanost in pa ohlajena voda potone prav na samo morsko dno in se razliva kar po dobršnem delu
globalnega oceanskega dna in je ta zadeva povezana v globalni sistem kroženja tako. Potem je pa nekoliko severneje, približno na 60 ali pa 50 stopinj južne širine, imamo pa še eno tako podobno zanko oziroma padajoče območje morske vode, vendar pa ta morska voda pa ni tako zelo gosta in zaradi tega ne potone prav do morskega dna, ampak se razliva po recimo v morju nad tem tokom najbolj goste antarktične vode. No in to dvoje je seveda vezano na dogajanje z morskim ledom okrog Antarktike, na dogajanje z samim antarktičnim ledenim pokrovom in pa še z nekaterimi drugimi dejavniki tudi v tropskem pasu. In tukaj gre za tako zapleten sistem, medsebojni sistem vplivov in pa hkrati imamo zelo veliko pomankanje meritev na tem območju, še večje kot recimo na Severnem Atlantiku, da je praktično zelo težko povedati recimo prav kvantitativno v številkah, kako hitro in kje se bodo pojavile spremembe. Zaenkrat res kaže po nekih raziskavah, da se vsaj en del toka, tega cirkumpolarnega toka okrog Antarktike, da je oslabel, in to ta del, ki je najbližje Avstraliji, napovedujejo pa recimo te najboljši modeli, ki sklapljajo tako ozračje kot oceane, pa napovedujejo verjetno, da bo to podobno kot na Severnem Atlantiku, to vertikalen ponor te vode, da bo verjeten s podnebnimi spremembami oslabil in da bo to vplivalo tako ali drugače na dogajanje marsikje po svetu. Ja, glede na to, skratka to, kar je Gregor rekel, ima seveda precej posledic. Jaz bi mogoče začel lokalno, ne? Jadran je recimo ravno tako eno področje formacije goste vode in sicer zato, ker gre za sorazmerno plitek bazen in ko vam recimo po zim piha burja, se ta voda močno ohladi, obenem pride do velik izhlapevanja, tako da slanost obenem naraste, tako dobimo zelo hladno, zelo slano vodo. In ta gosta vodna masa potem drsi ven iz jadranskega bazena, skozi otranska vrata pa ventilira globoke vodne mase v srednjem Jonskem morju po centralnem sredozemlju. Gosta voda, ki tako nastane v severnem Jadranu, je bogata s kisikom in bogata z nutrienti in ko ventilira centralno sredozemlje, seveda organizmi na tistem področju ravno tako pridejo do kisika in do nutrientov. Ne? In podobno se dogaja v Južnem oceanu, ta gosta voda, ki nastane ob Antarktiki, ravno tako ventilira globoke predele in tja dovaja kisik in nutriente in če ta komponenta oceanske cirkulacije oslabi, pomeni, da bo pač tam manj kisika in manj nutrientov. Ne? To ima seveda neposredne posledice za morsko življenje. Se pravi, ta cikel prenašanja nutrientov kisika iz ene plasti v drugo, od katerega pravzaprav je odvisna celotna veriga življenja v morju potem se načne na ta način. Ja, morska veriga življenja je izjemno odvisna od vertikalnih pretokov hranil in kisika. In obenem je to tudi del cirkulacije, ko jo sorazmerno slabo razumemo, ampak se učimo vsak dan. Zdaj prej, glede Arktike smo veliko omenjali, torej vpliv taljenja ledenikov na Grenlandiji. Soroden problem, pravzaprav mnogo prej, kot so ga znanstveniki pričakovali, se zdaj odvija tudi na Antarktiki, kjer so dejansko daleč najbolj obsežni ledeniki na planetu. Tam naj bi bilo približno 70% vse sladke vode na planetu. Zdaj najbolj ogrožena je seveda Zahodna Antarktika. Zaradi specifične geografije so v bistvu ledeniki tam v kontaktu s to vse toplejšo vodo. Kaj pravzaprav napovedujejo te spremembe in kako hitre so v zadnjih letih ti zaznavni procesi? Ja, na Antarktiki zaradi segrevanja ozračja in pa hitrejšega taljenja tega ledu se globalno dviga morska gladina za nekaj desetink milimetra na leto, kar se sicer zdi že zelo malo, ampak v 100 letih je to že nekaj centimetrov. Če se bo pa ta zaradi toplejšega podnebja, če se bo pa ta hitrost povečala za en velikostni red, je pa to že ogromno, je pa to že nekaj decimetrov na stoletje in obstaja kar realna šansa, da se bo to zgodilo, če se bo človeštvo v narekovajih potrudilo z dodatnim vnosom ogljikovega dioksida in drugih toplogrednih plinov v zrače, da bo se grelo v zrače do te mere, da se bo taljenje na Antarktiki pospešilo. Antarktika je za razliko od Grenlandije s svojim ledenim pokrovom nekoliko drugačna, namreč precejšen del
Antarktike je tako bogato obložen z ledom, da spodnji rob ledenika sega pod morsko gladino in se marsikateri ledenik konča v morju tako, da pod samim ledenikom imamo morsko vodo, ki se zajeda kar globoko pod samo, se pravi, samo čelo ledenika. No in nevarnost tukaj je največja v tem, da se lahko to spodjedanje morske vode lahko zelo hitro pospeši, kar seveda povzroči hitrejše drsenje teh ledenikov v morje, hitrejše lomljenje ledenih gor in pa taljenje tudi spodne strani ledenika in to lahko zelo hitro pospeši vnos sladke vode in seveda s tem tudi dvig morske gladine v območju tega Južnega oceana. No in neki indici so že, da se na nekaterih ledenikih to že dogaja, da so že debate o tem, ali smo prišli do tako imenovane prelomne oziroma nepovratne točke, kjer bi se brez, tudi brez nadaljnega segrevanja lahko že ponekod na Antarktiki ta proces odvil zelo daleč in bi lahko v nekaj stoletjih prišlo do dviga morske gladine tudi za nekaj metrov, samo zaradi tega procesa, ki bi sam sebe vzdrževal, se pravi, da bi se te ledeniki vse bolj umikali v notrnost Antarktike, ker pa more seže zelo daleč globoko, lahko pod sam ledenik, pa to pomeni to ogromno količino vode, ki se lahko ob tem taljenju sprosti v morje. Jaz bi dodal to, da, kot je omenil Gregor, ne, te ledeniki stabilizirajo celotne zaledne ledene mase, ne, in recimo do leta 2100 kolaps enega od teh ledenikov, Thwaites, ne, bi lahko pomenil recimo 70 cm dodatnega dviga morske gladine in izrecno bi poudaril, da gre za 70 cm poleg teh dodatnih, poleg ocen projekcij dviga morske gladine, na katere smo mi navajeni. Ne? Če gledate IPCC poročilo zelo veliko operira z medijanami oziroma mediji zelo radi povzemate medijane, ampak v medijani recimo te številke zaradi kolapsa ledenih pokrovov ni. Ne? Medijana ne seže toliko visoko. Skratka, medijana je bistveno preniska ocena. Ta scenarij, ki ga je Gregor omenjal, je malo verjeten sicer, ampak ne glede na to, da je malo verjeten, je pa lahko dokaj apokaliptičen, če se realizira. A ne? In zdaj tudi, če vam en model od stotih kaže ta scenarij, ki je apokaliptičen, a ne, ga moramo resno imeti. Tako kot je vprašanje, a ne, predstavljajte si, da imate vsak dan 1% možnosti, da bo vaš avto na poti v službo eksplodiral. A ne? Vsak stoti avto po naključju nekako raznese. A bi resno je malo to grožnjo? Jaz mislim, da bi se ljudje pač bi dvakrat premislili, res morajo potovati z avtom. A ne? Tukaj imamo opravka z nekim podobnim odstotkom, pa se mi zdi, da se zaenkrat preveč osredotočamo na medijane, ne pa tok na ekstremne scenarije, ko so manj verjetni, ampak imajo ekstremne posledice. Zdi se, da pravzaprav smo v zadnjih letih nekako na svoji koči in preko poročil občutili, da pravzaprav so bila vsa opozorila in modeli klimatologov, meteorologov že skozi desetletja izredno natančna, ampak jih nekako pravzaprav nismo jemali dovolj resno. Morda zdaj to bolj občutimo? Ja, verjetno k temu pripomorejo tudi razno razni vremenski ekstremi v tistih delih sveta, ki najbolj odločilno prispevajo k izpustom toplogrednih plinov. Mislih imam predvsem Evropo, Združene države Amerike, no in pa zdaj v zadnjem času tudi vzhodni pa južni del Azije. Ko pride do kakšnega vremenske katastrofe na teh območjih, se vsaj javnost nekoliko zbudi, vprašanje pa je, kako dolgoročno, kako zelo močno to dolgoročno vpliva na politiko. Zdaj, če pogledamo recimo primer Severne Amerike, se spomnimo orkana Katrina, ki je leta 2005 pustošil v New Orleansu in okolici in takrat je marsikdo gojil upanje, da mogoče se bo pa ameriška politika do obravnave podnebnih sprememb pa res zaznavno spremenila, pa se ni. Ker očitno je bila premajhna katastrofa, da bi ta dogodek nekako spremenil trajektorijo v prihodnosti. Zdaj v zadnjih letih se pa zlasti v Evropi z temi vse bolj pogostimi pa močnimi vročinskimi valovi pa vseeno kaže nek trend k temu, da bi čim prej prišli na oglično manj
intenzivne vire energije ali pa celo na ničelne izpuste. Vprašanje pa je, kako hitro je to dosegljivo. Namreč to je praktično transformacija celotne družbe, vsega energetskega sistema. In to je pa v resnici tako zelo težko vprašanje, na katerega verjetno noben nima odgovora, kako hitro in pa kako močno bo potekala ta sprememba. Ampak, če gledamo na eni strani pač politike, prizadevanja, kolikor jih je, zaenkrat še vedno naraščanje izpustov iz leta v leto in še kar nekaj časa naj bi spremljali ta trend, preden naj bi nekje v 30-ih ali pa morda kasneje, odvisno, morda prišli do vrha in potem upajmo do zniževanja tega. In če to združimo z dogajanjem, ki smo mu priča v zadnjih letih, z raziskavami, ki kažejo že na določene spremembe in glede na določene ključne točke preloma, do katerih lahko pride, ko pač bo podnebje, tako rekoč, če rečem, podivjalo po svoji smeri, ne glede na to, kako bomo potem rekli, ok, se bomo vse spremenili. Kje se pravzaprav morda v tem trenutku nahajamo po vaših vajnih ocenah? Matjaž Ličer? Jaz bi se navezal na to, kar je Gregor prej rekel. Dejansko nismo priča takemu ravnanju, kot se vsaj meni zdi, da bi bilo potrebno, a ne, v zvezi z zmanjšanjem, nižanjem emisij. In do zdaj smo zelo velikrat slišali argument, da je ta transformacija predraga. Jaz mislim, da ta argument ni dober, zato ker ne transformacija bo garantirano postala dražja. Zdaj lahko vidimo, kaj namen tak dogodek pomeni za Slovenijo, koliko enih življenj je uničenih in tudi to seveda je nek strošek na tanko tega, da emisij ne nižamo dovolj uspešno. Skratka, ni iluzorno zahtevati znižanja emisij, iluzorno je pričakovati, da bo brez znižanja šlo vse tako naprej, kot smo bili navajeni mogoče pred 10 leti. Jaz bi rekel, da smo tukaj nekje. No, jaz mislim, da more prijati do neke zavesti ali pa do prevladujočega interesa, mogoče bolj rečeno, pri odločevalcih, da je emisije treba znižati in da to ne pomeni nujno, da je treba uničiti gospodarstvo, kot se rado straši, a ne, ampak da to enostavno pomeni neko priložnost za neko novo politiko in za implementacijo že tudi obstoječih tehnologij. No. To pa podarjam zato, ker se mi zdi še en argument, a ne, tak slamnati mož, ki ga doskrat slišimo, da mogoče ne vemo še čist dovolj, da znanost še ni rekla zadnje besede glede podnebnih sprememb, da tehnologija še ni čist pripravljena. Jaz mislim, da je vse pripravljeno, tehnologijo imamo, podnebne spremembe niso znanstveni problem, znanstveno ga dovolj dobro razumemo, da bi lahko ukrepali, podnebne spremembe so pač problem političnih odločitev. Dogajanje seveda ostaja pač kompleksno na številnih nivojih, ampak vseeno pač se zadržimo še malo konkretno v oceanih. Torej, letos med drugim smo po kar dolgem obdobju La Niña spet v obdobju močnega El Niña in ta ima spet neke svoje ciklične naravne, pa vendar v novem segretem kontekstu morda še bolj usodne posledice. Kaj torej ta pojav, ki izhaja iz Tihega oceana, pravzaprav dodaja v to podnebno sliko? Kaj pravzaprav napoveduje za to leto, za prihodnje ali pa širše za dogajanje? Gregor Vrtačnik. El Niño, ki se je nekako začel z letošnjim poletjem, je pojav v morju in ozračju, zlasti ki vpliva recimo na kar precejšen del sveta, zlasti s tem, ker se v času tega pojavja se močno spremenijo morski tokovi v zgornjem delu tega ekvatorialnega Tihega oceana in pa še bolj zračni tokovi nad Tihim oceanom, tako da imamo v času El Niña, imamo oslabljene pasatne vetrove, ki pihajo ob ekvatorju, manjši oziroma počasnen dotok hladnejše vode iznad obale Južne Amerike proti Indoneziji in zaradi tega se morska površina na območju Peruja, zlasti na območju Peruja, Ekvadorja in pa nekoliko zahodno močno se greje, lahko tudi doseže 5 stopinj nad dolgoletnim povprečjem. No in ta sprememba
temperature vode tam neposredno vpliva na ribištvo, vpliva pa ta zelo topla voda tudi na to, da je ozračje manj stabilno kot je sicer, namreč te obaljna območja Peruja so pogosto dolgo, dolgo časa brez dežja, ravno zaradi tega, ker je pri tleh sorazmerno hladno, glede na to, kako toplo je v višinah in praktično nimajo ploh in neviht. Ko pa imamo El Niño, pa prihaja tudi do močnih nalivov in tam recimo na Galapagosu lahko na mesto 200 ali 300 mm dežja na leto lahko pade tudi več kot 2000 mm, recimo v samo nekaj mesecih in seveda je za te prebivalce oziroma za ta območja El Niño zgleda kot neka zelo pospošena podnebna sprememba. Če pa gledamo na drugi strani tega Tihega oceana, se pravi na območje Indonezije, imamo pa v času El Niño pa sorazmerno suho vreme, glede na recimo poprečne razmere, pogosto celo pride do take suše, da izbruhne obsežni gozdni požari. Spomnimo se samo El Niño iz leta 97-98, ko so v Indoneziji pustošili gromozanski gozdni požari. Na tistem območju praviloma temperatura lahko celo nekoliko upade, glede na dolgoletno povprečje. Potem imamo pa še ostala območja na svetu, ki se spremenijo v času El Niño, vendar ne tako zelo očitno. Recimo v južnem delu ZDA imamo v zimskem času običajno nekoliko več padavin pa nekoliko niže temperature, kar je lahko problematično zlasti za območja, ki so zelo ranljiva za poplave, recimo Kalifornija, ki ima v času El Niño večjo možnost poplav v zimskem času. Potem je recimo tudi v delu Srednje Afrike običajno več dežja v času El Niño, potem del Urugvaja, del Argentine in pa še kakšno območje na svetu. Imamo pa na drugi strani recimo pa lahko hudo sužo tudi v severovzhodnem delu Brazilije, pa na območju Karibov. Ravno zaradi vpliva teh spremenjenih zračnih tokov nad Tihim oceanom, ki sežejo seveda precej dlje, tudi ne samo na tisto območje. Običajno je sezona orkanov na Atlantiku v času El Niño šibkejša, je pa na pacifiški strani pa močnejša, ravno zaradi vpliva vetra, višinskega vetra na orkane. Po zime recimo v zahodni obali Kanade so v času El Niño toplejše, tudi v Indiji, na območju Indije pa Japonske imamo običajno više temperature. Zanimivo pa je, da recimo v Evropi, ki je seveda tudi zelo oddaljen od tega dogajanja, pa praktično ni nekih občutnih neposrednih posledic El Niño, čeprav zadnje raziskave kažejo, da določeni vremenski vzorci pa so lahko bolj pogosti ali pa bolj redki. Ampak ko gledamo recimo neko povprečno sliko vremenskega dogajanja v času El Niño, pa v Evropi ne zaznamo kakšnih bistvenih razlik. Matjaž Ličer? Ja, Gregor je omenil slabljenje pasatnih vetrov, ki nakazujejo El Niño. Jaz bi tukaj zdaj sam skiciral morda, ker smo ravno govorili o vertikalnih pretokih, bi skiciral, kaj pomenijo oslabljeni pasatni vetrovi. Kot je rekel Gregor, oslabljeni pasatni vetrovi pomenijo spremembo cirkulacije. Ta sprememba je pa predvsem v tem, da nimamo več vertikalnega črpanja globoke vode na površino, ki smo jo sicer navajeni, ob El Niño je ni. Ekvatorialni pas, recimo tudi ob obali Južne Amerike, se bolj segreje in dobite bolj slojevit ocean. Ko dobite pa bolj slojevit ocean, pomeni, da imate redkejšo vodo na površini, pa gostejšo v globinah in ta razlika v gostotah otežuje mešanje in zopet tist transport kisika in nutrientov, ki sem ga prej omenjal, in na ta način seveda imate potem težave za ribištvo. Ne? Enostavno nimate zaradi slojevitosti oceana, ne pride do dovolj mešanja, in imajo potem to pomankanje kisika, pomankanje nutrientov ima posledice za populacije morskih organizmov. Kar precejšnje verjetno, ne? Ja, opazne, ja. Zdaj, če se vrnemo v domače kraje, pač imamo tukaj še vedno zelo toplo sredozemsko morje. Kaj... Ja, imamo vročinski val v severnem Jadranu, ja, globok vročinski val, ja. Kaj to pravzaprav pomeni ali pa lahko napoveduje za to jesen in zimo? Vemo, da govorimo o verjetnostih, vreme je značilno nepredvidljivo, ampak nekako se zdi, da ni nujno, da smo se že izognili vsem poplavnim težavam za letošnje leto. Ja, če bi to znal napovedati,
bi bil zelo iskan. To je zelo težko napovedati, kaj trenutne razmere pomenijo za stanje čez mesec ali pa dva. Mislim, da vsi držimo pesti za čim bolj suh november. Kar se tiče pa morja, pa obstaja nek trend povezan z vročinskimi valovi, vedno večjih je, v 80-ih jih praktično ni bilo. Smo imeli recimo več anomalno hladnih dogodkov, medtem ko zdaj konkretno naraščajo praktično kjerkoli senzor v Sredozemlju vzamete, ki ima neko dolgočasovno vrsto. Vidite, da se te vročinski valovi pojavljajo vedno bolj pogosto. Ne. Tako da, kar se tiče napovedi, kar se morja tiče, ne, več vročinskih valov in več težav povezanih z njimi. Gregor Vrtačnik. Ja, če pogledamo zadnje napovedi teh sezonskih podnebnih modelov, se pravi to, kakšno vreme v povprečju oziroma kakšne podnebne razmere nas čakajo čez nekaj mesecev, se te napovedi, ki so sicer dokaj nezanesljive za Evropo, to je treba poudariti, nagibajo k temu, da bo večja verjetnost, da bo letošnja jesen v naših krajih, pa tudi večini Evrope nadpovprečno topla in pa zlasti v južnem delu Evrope tudi nadpovprečno namočena. To seveda tega podatka prav gotovo marsikdo ni vesel. So pa k sreči te napovedi, pa tudi recimo sama naravna spremenljivost pa tako velika, da je še vedno velika možnost, da bomo skozi to jesen prišli brez kakšnih hujših poplav. Videti seveda pa ne moramo, ali nam bo recimo temu sreča naklonjena ali pa ne. Ampak lahko nedvomno trdimo, da pač moramo tako rekoč redno pričakovati težave pravzaprav glede na to, kakšno podnebje pač smo ustvarili. Tako pravzaprav vsako leto, vsako sezono je možnost, da se zgodi nekaj, kar pač so včasih bile velike redkosti. Ja, seveda, ne. Zdaj imamo v času podnebnih sprememb, imamo vse bolj pogoste vročinske valove, močnejše nalive, vsaj na globalni ravni, vse manj snega, recimo tudi po zimi imamo manj problema z hudim mrazom, seveda se pa kdaj še zgodi, da imamo kakšen prodor zelo hladnega zraka ali pa kakšno obdobje, ki izrazito negativno odstopa v temperaturnem smislu do dolgoletnih razmer. Je pa tukaj v zadnjih letih pa postali vsaj v znanstveni skupnosti pa pomembno tudi zavedanje o tem, da je trajektorija podnebnih sprememb za naslednjih 50 ali pa 100 let še ni nekako fiksno začrtana, ampak lahko zaradi teh točk preloma, ko določeni deli podnebnega sistema recimo pridejo v drugo stanje, se nam lahko celo sicer z majhno verjetnostjo zgodi zelo neljub scenarij, recimo da bi se začeli zelo dobro prilagajati na pričakovane podnebne spremembe, na tiste najbolj verjetne, potem bi nas pa recimo čez nekaj desetletij doletelo pa hitra sprememba, recimo ugasnitev severnoatlantske meridionalne cirkulacije ali pa kakšna druga hitra sprememba, ki bi pa povzročila, da bi vsaj za krajši čas, recimo vsaj za nekaj let ali pa nekaj deset let, da bi se podnebje pa zelo hitro spremenilo pa v drugo smer, za katero smo se prilagajali in bi to povzročili dodatne stroške. Tako da v bistvu zdaj imamo, tako rekoč na vidiku, imamo dva problema. Eno je to, kako se spopadati s tem splošnim segrevanjem ozračja, drugi je pa še potem regionalni vidik, kjer pa niso izključena presenečenja, ki pa lahko te napore praktično izničijo. Tako da je edina prava rešitev dolgoročno, da res zmanjšamo čim prej izpuste toplogrednih plinov in se približamo nekemu ravnovesu, ki je vladalo bolj ali manj na zemlji v zadnjih tisoč letih, dokler ni človek s temi svojimi izpusti res močno posegel ta podnebni sistem. Matjaž Ličer? Jaz bi poudaril, kot je rekel Gregor, ne, te scenariji do leta 2100 nam niso popolnoma prezentni, kater se bo odvil in na kakšen način. Je pa tukaj plus celotne situacije je to, da smo mi povzročili ta vpliv in ga lahko mi tudi oduzamemo. Ne? Se pravi, da se ne obnašamo do podnebnih sprememb, kot da je to neko objektivno dejstvo, ni objektivno dejstvo. Ne? Mi imamo dejansko v rokah škarje in platno, da lahko še vedno vplivamo na te procese in seveda je zelo pomembno, da vplivamo čim prej, da nižamo emisije čim prej. Mi smo si zdaj zadali cilj ogljične neutralnosti do 2050, a ne Evropa. In ni vseeno, po kakšni trajektoriji tudi pridemo do ogljične neutralnosti 2050. Najboljš bi bilo čim prej nižati čim bolj.
Skratka, rad bi rekel, da ni čas za pesimizem. S podnebnimi spremembami se lahko nekako na tri načine spopadamo. Eno je preprečevanje, prilagajanje in blaženje. In vse to troje mislim, da lahko še vedno počnemo in tudi moramo. Vsekakor zahteva prihodnost od nas veliko dela in veliko prilagodljivosti, kajti očitno se zdi, da ne vemo čisto dobro, kaj nam prinaša prihodnost. Upamo, da najdemo čim boljšo pot. Hvala vama za obisk v studiu, za vse tale pojasnila. Današnji intelekti sta bila moja gosta, primatolog Gregor Vrtačnik in oceanograf dr. Matjaž Ličar. Pogovor sem vodila Nina Slaček, zato nje skrbel Janez Ahlin. Oddajo Intelekta seveda najdete tudi na spletni strani Prvega ali jo poiščete med podcasti. Pa srečno!